Predstavljaj, da si s kondomom varen, si figo varen, kolega ga je imel, ga isto avto zbil. Se je že kdaj zgodilo, da vas je kdo povabil na zabavo, pa bejba reče, gremo lahko s tabo zraven. No, to se je meni zgodilo za novo leto. Zunaj minus 30, jaz cel oblečen, kaj s kim, po ledu hodim kot pingvin. In ko mi prijem do avta, pogledam, kje je ona. Ona meni, ej Selvedin, a me lahko neseš do avta, vidiš kakšne štikalce. No, skup pogledam, štikle večje, kaj moj. Ampak dober, ajde, ne jebo. Jaz prijem, nesem jo do avta skor trikrat fukne, ampak dobro. Sedem se v avto, končno pargen gretje, musko nalagano, začnem se otajati, prste premikati. In pol, ki je najbolj fajn, ona meni ugasne. Jaz jo pogledam vse, mislim, ko je to stari, ima je ta normalna, pržgem nazaj. Ona ugasne. Jaz pržgem, ona ugasne. Veš mi odgovor, ti malo blesava, kva je s tabo, zunije minus 30, ti meni ugašaš gretje. Kaj že misliš, da bo neki konkretno rekla? Ja, make-up se mi postopi, vas normalno.